tokrat v občinskem informatorju. Avstrija zaostruje ukrepe. Stanislav Grajfoner zaprisegel kot novi župan občine Starše. Na Desterniškem pokopališču so se poklonili spominu na umrle. Po svoj zabojček zdravja na Permakulturni inštitut Maribor. V Dupleku kljub epidemiji ne počivajo. Rekreacija bistvenega pomena tudi v teh težkih časih. Lepo pozdravljeni. V Avstriji od jutri naprej veljajo strožji ukrepi za zajezitev novega koronavirusa. Med drugim bodo uvedli policijsko uro, zaprli kulturne ustanove in gostinske obrate. Podrobnosti ukrepov je predstavil kancler Sebastian Kurz in dejal, da bodo ukrepi veljali do konca novembra in da so nujni, saj se hočejo izogniti preobremenjenostih na oddelkih intenzivne nege. Od jutri bo v Avstriji prepovedano gibanje na prostem med 20. in 6. uro. Omejena bodo zasebna druženja, prepovedane poroke. Starejši učenci in študenti se bodo šolali od doma. Zaprte bodo kulturne ustanove in gostilne ter fitnesi. Seznam ukrepov je podoben našim. Naš sogovornik, Slovenec, ki živi v Avstriji in se vsak dan vozi na delo v Slovenijo, pa pravi, da se pozna bistvena razlika med Slovenijo in Avstrijo drugje. Delno tudi v navidezni sproščenosti. Po moje bolj deluje, da je bolj sproščeno. Bistvena razlika je, da v Avstriji je dosti večje zaupanje v ukrepe. Čeprav so ukrepi enaki, glede nošenja mask, razkuževanja, socialne distance. Ampak v Avstriji ne boste videli nikoga v samopostrežni trgovini, ki bi kljuboval tem pravilom in hodil brez maska, še danes lahko srečate v Sloveniji. Je pa vse malo lažje zato, ker so bolje pripravljeni, torej imajo več bolniških postelj na voljo in so kapacitete trenutno nekje, pa dni nazaj, stav podatek 10-15% zasedenosti zaradi COVID bolnikov in se avstrijska vlada o lockdownu še ne razmišlja, še leko bo nekje 50% zasedenosti, bo se bo začela o tem pogovarjati. Ukrepi so torej tako na eni strani kot drugi strani. Zaradi naraščajočega števila okuženih v Avstriji tudi vse bolj strogi, a po besedah Podgornika so drugačni komunikacija, zaupanje in spoštovanje. Na zadnji občinski 13. redni seji občini Starše je Stanislav Grajfoner zaprisegel kot novi župan občine. Samo sejo je tokrat sicer vodil še podžupan Marjan Malek. Vsem občinskim svetnikom je novi župan ob zaprisegi obljubil transparentno delo in v korist občanov. Vsem to, kar sem že obljubljal, ne, transparentno, torej tudi povedal sem jim, da pričakujem od njih ravno tako, kot pričakuje od mene občani, da bomo delali vsi skupaj v korist in v dobro občanov in občank. In mislim, da tako, kot se je danes pokazalo, da ne bo nobenih težav. Upam, da bodo zadeve potekale vredno in da bomo v tem kratkem dvoletnem dobu nekaj naredili. Slišali smo lahko, da so tudi danes izrazili, kar jih je motilo, jasno in glasno, tako da boste lahko odprto komunicirali. Ja, sigurno, ja, ker se pač glede enega projekta zdaj nekaj na hitro delalo, jaz pa nisem pristaš takšnega delovanja na občini, zato sem pač to jasno danes povedal, kaj lahko pričakujejo in tudi tega se bomo držali. Grajfoner je ostal na seji in ocenil samo razpravo ob določenih točkah kot dobro. Upa, da bodo svetniki tudi v prihodnosti dobro sodelovali. Jaz upam, da bo tudi bodoče tako. Morebiti so bili dobro pripravljeni. Kaj zdaj vse vpliva na to, da je relativno malo razprave in da se stvari kar soglasno spremajo. Mora biti tudi to, da so svetniki pred kamerami in da je takrat vedno vse teže. Tudi jaz upam, da bodoče, da bomo dovolj transparentno delovali, da bodo lahko občinski svetniki pred seja že gradivo preučili, povedali svoje pripombe, da to uskladimo že pred seja, da bodo seje res potekali tako kot danes. Povedal je še, da je nekoliko kasneje nastopil kot župan, saj mora v svoji odvetniški pisarni urediti zadeve, tako da bo lahko s 1. decembrom nastopil kot profesionalni župan. V Desterniku se je župan občine Franc Pukšič skupaj s podžupanom in nekaj svetniki odpravil na pokopališče, kjer so se poklonili umrlim častnim občanom, svetnikom in drugim, ki so pripomogli k razvoju Desternika v vseh njegovih letih. Na pokopališču so sicer pred kratkim postavili nov križ, obeta pa se še več posodobitev. Najprej se je delegacija poklonila spominu vsem padlim v prvi in drugi svetovni vojni, nato pa so se poklonili tudi vsem umrlim občinskim svetnikom in častnim občanom, ki so ustvarjali in razvijali Desternik. To torej naredimo vsako leto, pravzaprav takrat, odkar imamo spominsko obeležje. Danes ob tem spominskem obeležju v mislih
Sem smo se priklonili tudi avtorju tega spominskega obeležja, ki je bil tudi prvi predsednik nadzornega odbora skupne občine Destrnik Trnovska vas, Danilo Muršcu. Letos smo imeli tudi žalno sejo za pokojnim prvim predsednikom občinskega sveta, ker takrat, ko je bila občina Destrnik Trnovska Vito Marci, se mi je županoval in prav je tako, da smo se tudi Ivanu Lovrenčiču poklonili. Žal smo se že poslovili tudi od podžupana iz svetega Andraža, Borisa Toša pred leti. Tako pač je. Občina postaja vse starejša, mi se staramo in seveda počasi tudi odhajamo. Če kaj, vse to in upam, da bo to ostalo tudi v naslednjih letih naprej. Sicer pa so se na Destrniškem pokopališču lotili obnove. Pred kratkim so postavili popolnoma nov križ. Naš križ na pokopališče je bil zelo v slabem stanju. Ob nekem pogovoru z našim župnikom, ko so se pogovarjala, smo si potem to ogledali in ob tej priliki se zahvalo zelo rad vsem, ki so pri tem pomagali. Najprej sosedo, ki je pomagal, da smo ga skupaj z našim režijskim obratom tako odstranili in potem postavili nazaj. Posebna zahvala seveda pa gre našemu občinskemu svetniku Marjanu Lozinško, ki je po stroki tudi pleskar. Jaz sem spremljal obnovo Boga in trajala je dobre 3 tedne, dan za dnem, plast za plastjo, tako da verjamem, da bo torej spomin Boga, ki je na križu, ostal dolga leta v takšni lepi obliki. Za sam križ, ki pa je iz suhega hrastovega lesa, pa se seveda moram zahvaliti Jožetu Flejšmanu, ki nam ga je priskrbil, ter seveda vsem, ki so zraven sodelovali in pomagali. Še letos pa bodo začeli pripravljati dokumentacijo za obnovo pokopališča, obnovo vežice in za pridobitev novih grobnih polj. Permakulturni inštitut Maribor že nekaj časa ustvarja tudi znamko za bojček zdravja. Na tak način prodajo zelenjavo, ki jo pridelajo na povsem naraven način na zemljišču na Pobrežju. Sveže nabrana ekološka zelenjava je rezultat ekosistemske pridelave popolnoma brez škodljivih škropljiv. Ozaveščajo pa tudi, da kmetijstvo potrebuje spremembe. Že nekaj let v Mariboru pod okriljem neprofitne in okoljevarstvene organizacije deluje tudi znamka za bojček zdravja. In njihova zelenjava je popolnoma brez škodljivih snovi. Dali smo narediti analizo na kemijsko fakulteto glede vitamina C in E. In primerjali smo našo zelenjavo in kupljeno v trgovini. In moram reči, da je v vseh primerih prišlo do tega, da imamo dosti več hranil v naši zelenjavi kot pa tisti v kupljeni. Gre za raznovrstno zelenjavo, ki ima ogromno hranil. Res je, po eni strani je to, kar promoviramo, da jemo zdravo, da pridelujemo na način, kjer ima hrana zelo dosti hranil. Po drugi strani je pa tisti drugi vidik, da varujemo okolje. Ker hkrati, ko varujemo naravo in okolje, varujemo sebe. Saj vemo, da ogromno ekosistemskih storitev dobimo mi od okolja, katerih niso finančno utemeljene, imajo pa zelo velik učinek. Recimo pitna voda, ki je zelo pomembna za nas, brez vode seveda ne moremo živeti, je produkt zdravega naravnega okolja in seveda kmetijstvo ga tako rekoč uničuje, če uporablja fitofarmacevtska sredstva, orje, umetna gnojila. In lani je Računsko sodišče podalo poročilo, da je stanje naših podtalnih voda alarmantno. Meni, da je ravno trajnosten način pridelave tisti, ki bi bistveno izboljšal sliko. Na to je potrebno nekako odgovoriti in upam, da bodo ministrstva oziroma država imela posluh in pričela bolj intenzivno pomagati kmetom, da pridejo na trajnostne načine pridelave. Imajo široko ponudbo zelenjave, želijo motivirati tudi ostale kmetovalce, da preidejo na takšen način pridelave. Definitivno, večinoma je
zelenjava, katero pač mi konzumiramo tukaj v Sloveniji in katera je zelo popularna. Od brokolja, ohrota, zelja, paradižnika, paprike, čebule, pora, vse. V bistvu zelo velik spekter zelenjave. Tu gojimo ravno zaradi tega, da lahko prikažemo, da se da vsa zelenjava gojiti na ta način. In želimo tudi spodbujati kmete, da prijdejo na takšne načine. To je naše bistvo, to je naš glavni motiv tega dela. Ustanovili pa so še znamko za bojček zdravja. Zelenjavo, ki jo pridelajo na zemljišču na Pobrežju, namreč prodajo. To zelenjavo, ki pač tukaj pri nas zraste, je ne zavržemo, ampak jo prodamo. In z tega se tudi delno financiramo, naše delovanje inštituta. Lahko to zelenjavo kupijo tako, da naročijo preko telefona, ki je objavljen na internetnem naslovu. Pokličejo, naročijo, kaj bi imeli in jim spakiramo v zabojček in potem prevzamejo ali tukaj ali še na enem prevzemnem mestu na Betnavski v Mariboru. Glede na to, kakšni časi so, moramo poudariti, verjetno je ta predaja zabojčkov tudi brezstična oziroma z čim manj bližine, ne, da ne bi slučajno prišlo tudi do kakšnih odkužb. Ja, tako je. Spakirano zelenjavo pač damo na eno mizico, na kateri stranka vzame zelenjavo, pusti denar tam ali pa plača preko bančnega transferja, torej negotovinsko. Dejstvo je, da Slovenci sploh v zadnjem letu, ko je vse v luči epidemije in bolezni, več dajejo na odnos do zdrave hrane in narave. Zdrav način življenja hitro pride v kri, še poudari nas sogovornik. Trenutno nam zdravstveno stanje ne prizanaša, pa vendar kljub situaciji projekti v občini Duplek ne stojijo. Kot nam je zaupal župan, so veseli, da se časovnica pri zastavljenih projektih ni zamaknila. Trenutno urejajo pomembno križišče, več pa v prispevku. Infrastrukturni projekti so občini Duplek v teh mesecih v polnem teku, nam zaupa župan. Ja, zagotovo. Pravzaprav zaključili smo en večji infrastrukturni objekt, to je športna dvorana. Sedaj se je začel nov, precej pomemben infrastrukturni projekt, to rekonstrukcija križišča in umestitev avtobusne postaje v Zgornji Koreni. S tem bo boljše poskrbljeno za varnost v prometu. Domačini se veselijo, da dela ne stagnirajo. V sodelovanju z Direkcijo Republike Slovenije smo seveda tukaj kot sofinancer tega projekta, kjer se bo se gotovo povečala varnost udeležencev v prometu v Zgornji Koreni. Projekt je vreden dobre pol milijona in upamo, da bo tudi tukaj delati potekala normalno. Res je, da smo nekako že v koncu leta oziroma že prehajamo v zimski čas, pa vendarle večina del se lahko upravi tudi v tem času, tako da dela poteka v polnem teku. Zaenkrat smo še na začetku, ampak upamo, da bomo se tudi tukaj kmalo veselili nove pridobitve. Zastavljeno je, da bodo dela dokončana do meseca marca, a župan upa, da bodo končali še prej, ukolikor bo vreme naklonjeno. Načrtovani so tudi obvozi, zato prosi za strpnost. Zaenkrat je pač omejitev prometa oziroma enosmerno usmerjanje, vendar pa v tistem špici, ko bo tudi prišlo do asfaltiranja, bo seveda obvozi in takrat bomo tudi obveščali vse občane o poteku obvozov. Potek prometa na lokaciji je ustrezno označen. Ureditev območja avtobusnega postajališča v Zgornji Koreni in križišča pa bo spomladi pomembna pridobitev za domačine. Trenutno, ko vemo, da šolski sistem deluje kot pouk nadaljavo, so otroci in mladostniki velikokrat prepuščeni zgolj svojim vzgibom. Zaradi omejitev gibanja v epidemiji COVID-19 pa se tudi marsikateri odrasel človek težje odloči, da bo odšel na sprehod v naravo. Športni pedagog Univerze v Mariboru Peter Sitar pravi, da je razlogov, da človek vendarle odide na sprehod, da se razgiba in da naredi nekaj za zdrav duh v zdravem telesu, dovolj tudi v tem času. Več pa pogovoru, v katerem lahko marsikdo najde spodbudo za rekreacijo. S primernim odnosom in vedenjem lahko vsak naredi nekaj zase, ob tem pa še vedno upošteva preventivne ukrepe. Prvi korak je tako že sprehod. Ko se nekaj zalomi, ko v življenju ne gre tako, kot si želimo, je potrebno malo pobrskati po sebi in najti tisto, kar smo mogoče že imeli, pa smo malo zgubili. Da ne bom preširok, pri telesni aktivnosti gre za ene take lepe vzorce, ki jih otroci pridobivajo od rane mladosti. Zagotovo za ta prvi del so odgovorni starši,
in imajo privilegij, da otrokom ta prostor odpirajo na tak način. V Mariboru imamo izjemno bogato to naravno okolje. Torej, spomnim se sam prvi vzpon z otroci na piramido, pogled na mesto, na Pohorje, na Dravo. Reka Drava, ki je sama po sebi kot voda zelo atraktivn nek medij, da se neka telesna dejavnost v naravnem okolju še lažje in lepše izvede. Skratka, vse to počasi raste. Ne. Potem je tu šolski sistem z eno športno dejavnostjo, ki ima en edini in osnovni cilj. Kako prispevati k jačanju tega odnosa, da ko ne bo več treba, ko nas nihče več ne bo na to opozarjal ali silil, da bomo to sprejeli kot neko zavestno odločitev, svojo smer življenja, svojo življenjsko vibracijo. Sicer kot športni pedagog Univerze v Mariboru naš sogovornik pojasni, da so tudi njegovi študenti tesno vpeti v trenutno dogajanje. Malo prej sem imel študenti na MS Teams en pogovor, nekateri so že močno vpeti v aktualne stvari v bolnišnicah. Ko slišiš te zgodbe iz ljudi, kot tako rečemo, iz prve roke, ne, se je res vredno zamisliti, kaj lahko naredimo vsak sam in vsi skupaj za to, da bi bilo tega čim manj. Pa vendarle je šel pogovor, ker pač šport udejanjamo tudi v tem mediju zdaj nadaljavo, da morajo še posebej te ciljne skupine, ki so tako izpostavljene, imeti zelo močno podporo v teh alternativnih vsebinah, da lahko skompenzirajo stres z aktivnostjo. In narava, naravno okolje, telesna dejavnost k temu zelo lepo pripomore. Ko smo bolj vitalni, lažje premagujemo ovire v vsakdanjem življenju. V današnjem času je tako dragoceno in sem vesel, da se zdaj v tem drugem valu zelo poudarja gibanje v naravnem okolju, pa nasploh gibanje zaradi tistega prvega zaščitnika telesa pred vnosi virusov in še drugih stvari. Ne. Torej, tako dragoceno je in res je nekaj, kar je pa kruta resnica, da je v to potrebno investirati. Tega se ne da. Dobro, v lekarnah se da marsikaj dobiti, ampak ta lastna odpornost se pa gradi in v njo je treba investirati. Ampak lepo je, če se to investiranje dogaja na način, prvič, da vemo, da smo zaveščeni, da je to za nas dobro, kar je lažje, in drugič, da nam to vedno bolj paše. Ne? In da počasi že skoraj da brez tega nekateri ne morejo, ampak to mislim, da je taka žlahna odvisnost, ki jo moramo podpirati. Predvsem pa je zgled tisti, ki vleče. Največ lahko za ozaveščenje pri naslednjih generacijah naredijo mladi starši. Pozabljamo na to, da je trenutna študentska populacija prvič za neko svojo vibracijo udejanjanja različnih vrednot, vsebin in ciljev zelo hitro odgovorna v sistemu kot tisti, ki postanejo mladi starši. Oni so na začetku tisti, da te svoje odnose, te svoje dobre stvari, bom rekel, ponujejo in prenašajo na otroke. In če se to ne zgodi v tem obdobju, je kasneje to bistveno težje. A ne, nemogoče. Peter Sitar nam zaupa, da nikoli ni prepozna za rekreacijo v mejah lastnih zmogljivosti. Konec koncev izpostavlja sledeče. Veste, iti na sprehod za otroci je nekaj lepega. Ne? Otroci rabijo, tako kot marsikdo, telesno dejavnost, ki jim višek energije lepo umirja in ga pravilno znamo usmerjati in je potem vse po telesni aktivnosti na višjem nivoju in odnosi in vibracije znotraj družine in pripravljeno za neko drugo delo, tudi učenje. Torej, tu je tak zelo, zelo dragocen prostor. Ne? In sama zadeva, kot ste rekla, za majhnimi koraki se daleč pride, vsaka pot se nekje začne. Zagotovo je trenutno okolje in čas, ki ga preživljamo, tisto, ko se je potrebno vprašati in preuprašati, vsak sam, a je to to? Je to moje življenje? Sem se preveč prepustil toku, da me kar nekam nosi, ne, in tako dalje in tako dalje. Sicer pa vsem rekreativcem priporoča 1 uro aktivnega sprehoda na dan, tako iz fiziološkega vidika, kot tudi zato, da se glava prečisti. Vsak človek pa lahko, glede na svoje zmožnosti, stopnjuje sprehod v primerno vadbo. Toliko za danes. Glede na ukrepe, ki so trenutno v veljavi, so prepovedana vsa druženja in dogodki, zato te dni le teh ni. Sicer pa vse informacije v zvezi z aktualnim dogajanjem spremljajte tudi na naših spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Želim vam lep večer še naprej in nasvidenje.